Kava s Červekom. Dobrodošli na še eni kavici s Červekom na Radiu 1. Danes je velikonočna nedelja in zato se seveda spodobi, da bomo v tem duhu. In zato je danes z mano na kavici, po mojem, je kar najbolj popularen duhovnik v Sloveniji, morda še kje čez, tudi pisatelj. Ni da ni, Martin Golob, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Hvala za povabilo. Z veseljem. Je lepo biti z vami na veliko noč. Hvala enako. Greva najprej na sam štart. Vsako vprašanje za prvo vprašanje je isto. Kakšna je tvoja jutranja rutina? Ob 6:00 zjutraj molitev v cerkvi. Potem ob 7:00 je sveta maša, zdaj tukaj le včasih ima tudi gospod kaplan, imam jaz potem zvečer. Se pravi, dejansko so zjutraj še svete maša? Ja, so. Aha. Po nas v Grosupljem vsak dan. In tudi kar veliko ljudi pride, zajtrk, zajtrkujem, potem pa v pisarni. Zdaj v ponedeljek, torek, sreda imam še zjutraj v Ruk. Četrtki do zjutraj imam potem še mašo v domu za ostarele. Petek, enkrat na mesec imam obisk bolnikov in ostarelih. Soboto zjutraj imam pa vedno pol še gospe, ki pridejo čistiti, in može, ki pridejo čistiti cerkev, sem z njimi. Jaz smo kavo, skuham pa to. Ob 9:00 ob soboto so mi stranske vaje, čez teden pa dam do 9:00, pol 10:00 sem kar v pisarni. Pol pa čisto odvisen, kako sem kaj zmenen in kako kaj dan se pele. Ne. Predvsem moram biti prilagodil, da bi imel vsak dan isto rutina, kar težko. Ampak vedno ob 6:00 pri molitvi v cerkvi skupaj z gospodom kaplanom, maša v 7:00 in pa tako nekaj. Pol se pa razvija. Ja, zelo rad pa in hrepenim potem, da bi čim večkrat, čim hitreje vstal zjutraj. Zdaj, ker so že malo daljši dnevi in je zelo lepo zjutraj, tako te, so ta jutranji mir mi je zelo všeč. Če bo včasih mi tudi paša, da si zjutraj dam do konca na glas, ker sem zvočnik, pa šel mazgo on, ali pa kitazga, pa te zbudi, da te malo adrenalina da. Če on ne zbedi, bodo pa kujini. Ja, tako, ja. Kako si pa s kavico? Ja, jaz sem zelo rad kavo. Ja. Tako, en obdobje, ko, mislim, gledam, da ne preveč, čeprav zelo rad pijem kavo. Najraj imam kavo, brez vzorja, samo kavo, espresso. Da bi glih po lokali hodil na kafe, zelo redko, ker mi nekako ne znese, doma je pa tudi, pa je, da zelo dobro turško kavo skuham. A res? Ja. Oh. Tako, saj pohvalja, zdaj mogoče sam iz ludnosti, ne vem. Sam iz ludnosti, ja, dobro, dobro. Ja, tale kavica od DeLonghi Dinamica Plus pravijo, da je odlična. Ja, ta med aparat je dober, jaz sem tudi tega, ampak ni glih tak, ampak pravi, da je zelo vrhunski, no. Je pa izvoli, je. Se veselim, ma že, se pravi. Že priložnost. Dvakrat, a sem tako, da je želel, ej. Eno. Aha, tako je. In jo sveže zmele. Ja, je. Viš noter, končano. Zdaj imava prazen vreten. Je noter. A je? Ja, ja. Aha. On je zdaj lepo zmlel in zdaj bo pricurlalo ven. Aha. Je. Vse to lepo sam naredi. Pa glasen je, da vemo, da dela. Da dela, ja, ja, ja. Martin, greva malo v tvojo zgodovino. Kakšen si bil kot otrok? Kam te je vleklo? Jaz sem bil v bistvu čisto normalen fant, čisto normalen najstnik, v ničemer nisem bil, rekel, preveč priden, nikoli pa nisem bil hudoben. Vse sorte smo pač kot otrok, imel sem prijateljev, družili smo se, kot fant, jaz smo se pogovarjali o avtomobilih, motorjih, v šolo sem hodil rad, tudi bez družbe, učil sem se glih in prav. Tako da bi rekel, da bi imel same petke, nisem imel pa tako, da bi imel kakšne prav cveka, pa tako, pač poprečen osnovnošolc, poprečen dijak, naškarčevi gimnaziji. Mojo mladost je tudi zelo zaznavala poleg družbe v šoli in tako, me je zaznaval dom. Moj dom skupaj se pravi s svojimi brati na kmetiji. Starši so nam dali tako kakšno odgovornost, ki jo imamo pri hiš in tako da to dvoje, no, pa še moje sodelovanje v župniji, kjer sem bil pravzaprav od 3. razreda naprej še ministrant, sodeloval se pravi v raznih slovesnostih, bil vključen tudi v mladinska dogajanja v župniji, oratori, animatori, mladinska srečanja.
Tam sem se zmeraj tudi zelo dobro počutil, nekako sem se tudi v tem kar najdu. Tako, no. Očitno, ja. Ja, da med duhovnik mi je dal tak lep zgled tega duhovniškega poklica. Tako da to, no, študiral šola, nekak reden študij, čisto nekak normalno življenje kot osnovnošolc in dijak in kasneje tudi študent, delo doma in življenje s svojo domačo družino in udejstvovanje v župni. V tistem mojem času, v mojem kraju tudi niso neki, da bi neki zone treninge hodili. So bili sošolci, ki so trenirali tekvando ali pa, ne vem, za petje mi ni bilo nekaj preveč. Tako da nisem, da bi nikoli, da bi v kakšne kroške hodil. Na obdobje sem hodil nekaj na računalniški krožek, ki bo zjutraj pred šolo, tisto bilo zanimiv. Drugače pa nečko posebno. Tako da niti ne znam nekega inštrumenta igrati. Pet znam sem tist, kar je treba premaš pet. da bi pa prav bil spretan v kakšen športu kot fuzbol, to pa tudi nisem, sem bil tako. Ampak neče pogrešam, no tako. Je bilo to, kar sem imel, sem izdi zelo lepo in tudi najlepši poligon za življenje sem dobil doma. Imel si pa tudi eno zanimivost, kar se tega troštva tiče, ne? Kar se glede živali. Si ja, imel pa eno vrano. Tudi sem imel, ja res je. Sem imel domačeno vrano. Pri nas doma smo zmeri živeli nekako v sožitju živalmi. Velika kmetija. In pa čeprav imamo tako v bistvu profesionalno kmetijo, se pravi živinorejo, mlečno proizvodno, smo imeli vedno in tak zelo prijazen odnos do krav. Nikoli nismo, boh ne dej, da bi jih tepe, pa da bi njih upil, ker da se žival ne splaši, vedno, da imajo dobro hrano, da imajo vse to tako, ki ima zabi, da so na suhem, da je lepo postlan. Vedno smo imeli pse, vedno smo imeli mačke. Tako da, in ja, jaz sem enkrat, ko sem bil v četrtem razredu, vih na prehodu iz četrga v peti razred, sem videl en gnezd. Pač takrat sem se tako odločil, da sem tisto vrano z gnezda vzel, to se ne dela, ni bilo to prav. Doma so bili pravzaprav hudi, ko sem domov vrano prinesel, ampak sem rekel, zdaj, če jo boš dal naravo, pač je mati ne bo svoje, ker diši po ljudeh, za njo poskrbi. In sem res za njo skrbel, jo hranil, čuval in je res odrasla in učil sem jo leteti. In je z mano letela v šolo, z mano je hodila pač kamarkol sem šel in je bila res lep družinski član, če tako rečem, no, ker je zelo velik smeha prinesla ta vrana, ker je znala tudi malo pse dražati, pa je pesa na njo jezil, pa je znala komu ponagajati, nekaj se spomnim, da je zavarovalniški agent k nam prišel, časom je tista take kufre, ki je odprl pa noti računalnik, da je pisal, a ne. In je bilo poletje, je to kar zuni naredeno, tak terasi na mizi in prije ta vrana in ten računalnik smo se zaprali in gledal, kaj je to. Je bila tudi zvona vihana, je kradla, je vzela ključ iz vrat in ne vem, kam odnesa, ja. Pa takrat sem se naučil pucati, ker sem mogel za njo redno čistiti, ker je to serje, podmaš pa skozi serje. In sploh, če to v bajto pride, tako da so bile večkrat so bili tudi hudi na mene in res tudi tako, a ne, tam pri vratih je bila in zjutri, ko šel ven bos, direkt si stopil na tist njeno, kar je predelala čez noč. Zdaj sem bil velikrat sem jih slišal na ta račun. Ampak ja, 3 leta je bila pri meni, pri nas pravzaprav, in potem se je vedno bolj odaljevala, divina jo je klicala in je šla v svet, kar je čist prav in pošten. Je bila pa taka res velika, lepa. Nekaj posebenega, no, to je bilo res zanimivo. Ja. Je pa, ni pa to redek primer, to je kar pa sploh mi je včasih to tudi pravo, in moj stari stric pravi, vrano se še da takole odomačiti, srako precej težje, sraka je precej bolj brihtna, se je zelo težko, ne, za sokole pa tako vemo, da ali pa kakšne krokarje ali pa kregule, da so jih takole odomačevali, golobe sploh, ne, tudi na pogrebih, na porokah jih spuščajo in pridejo domov, ne, golob pismonoša recimo, ne, tako da je, če znaš to malo žvelmi, pa če imaš potrpežljivost in tako, potem to se zna zelo lepo. Tako da ja, meni je to bilo zmerno, kak bi sud, zdaj bi imel živali, mi je zelo všeč, že bi imel kakšnega psa, ne,
sem je kar odgovorno, da imaš psa in se bojim, da bi ga, da mi ne bi znesel, da bi redno zemo šel na sprohod, da bi redno ga hranil, da bi za njega skrbel, tudi da bi za njemu čistil, ker ima zelo kaotičen urnik. Mi je lepo, da ima človek tudi en lep odnos od tega, nek odgovoren odnos, ne, ne kar neki, sem zato, da imaš, pa da pol, a ne tom životarja, ampak da, da skrbiš, skrbi, odgovorno, ja. Drugač bi bil pes lahko tudi še en ministrant. Ja, sem tudi imel, sploh, kaj so kakšni, velika se je že zgodila, so praših meni v cerku kakšni ljudje, ki so slabo vidni, ali pa, ki sploh ne vidijo in imajo pse vodnike. In te zelo spretno lepo pridajo. Posluša pridigo. Ja, ja. In tudi ten župnik je bil, pa je zelo, ne vem, je imel vedno ob sebi psa, tudi kaj je imel Mašo, je tam zraven sedel, zelo je bil prideman, da ja. Kako pride potem do tega, da si človek reče, grem jaz pa za duhovnika? Duhovniške poklice je mehen tako malo poseben. Mislim, jaz sem prepričan, da mora nekdo zate moliti, ampak to je malo izmoljen. Ki je poklic, ki je pravzaprav način življenja, a ne, jaz recimo ne grem nikoli v službo, a pa iz službe domov. Ja, se, ja. Se skozi službi, a ne. Se pravi, je način življenja, to ni nek poklic, to je, to živiš. Ja. In to si, to te zaznamuje. Ne moram jaz zdaj kar duhovništvo sreči, tudi če zdaj nisem glih strogo v duhovniški obleki, sem še zmer duhovnik. Ja. A ne, obleka sicer naredi neko uniformo, ne naredi pa še tem, da bi bil zdaj zaradi obleke kar duhovnik. Duhovnik sem postal pri posvečenju. Jaz zase verjamem, da za mene so molili, vem, je bila ena sestra Vida Peterlin, že pokojna, kaj sem se rodil, me je imela v naročju in zelo dobra prijateljica je bila z mojo mami. Ja, kaj za tega fantom jaz molila. Malo po mojem rojstvu ona zbolela za multipleks sklerozo. In je bila kar 20 let res kot rastina na postelji. Ampak sem prepričan, da njeno trpljenje na postelji je gotovo darovala za nekaj več, za nekaj dobrega. Za duhovniški poklic mogoče, ne vem. Ampak kar nekako tako verjamem, ker duhovniški poklic je tudi dar. In bi se želel, da bi več fantov odločili se za duhovnika, ker ni nič hudega v tem poklicu, je lepo. Tudi ljudje nas imajo rad, spoh, če si dober do ljudi, če ljudje začuti, da jih maštirat. In mislim, da so tudi v naši družbi duhovniki, da smo potrebni in koristni. A ne, kakorkoli že prenašamo nekaj dobrega v ta svet. Tako da mene je pač pelalo, me je to potem lep domač, zgled domačega župnika. Moj domač župnik je bil normalen možakar, je bil vesel gospod, rad se je hecal, me je bil pač všeč, ki je tudi na glas govoril, čas, ki je po domač povedal, večkrat smo se nasmejali mu, znal je dobre štose, me je bilo to všeč. In bil je normalen, normalen, on je imel tudi zmer, ki še ne, tako da je hiter vozil, imel je tudi motor, me je bilo to v zakon. Rad je spil z možakarji, kakšen per, takole, spoh, če smo kaj na njih delali, kar kaj prišel pa, a ne, ali je per napresil, pa je ga z nami spil. To je bilo meni lepo, lej, čisto navaden fejs možakar, ki nam nekako pomaga, da v župnine skup drži. Potem pa tudi pri nas doma smo en lep odnos v duhovnikov, ne nazadnje imam tudi v sorodu nekaj duhovnikov, ki so mi sicer ta poklic približali, nikoli pa, da bi me toliko jih dosilil. No. Doma smo pa tudi zmer duhovnike nekako spoštvali. In v tem sem rastel in ne vem, v enem trenutku me je pot do tega pripeljala. Sveda pol čovjek se tudi konkretno odloči. Ne? To ni je bila kakšna druga opcija tudi? Mislim, ja, jaz bi, sem se tudi spogledoval, da bi šel za kakšno novinarje, ne nazadnje, da bi šel, da bi bil doma kmet, da bi kmetijo prevzel. To me še zmer zelo veseli. Spečen šiht, ki se skozi dela. Ja, in, ampak je to zelo pa način življenja, ki so veliko naravi. A ne, narava človeka tudi obogati, a ne, narava te napolni, a ne, se koliko je lepo jeti na sprehod v naravo. Pa tudi ne nazadnje, da je v živalmi včasih lažji, kot z ljudmi.
Zelo si pa sam lepo napelil na to temo. Tudi duhovniki ste seveda sam ljudje in tukaj so seveda spovedi. Pol so že sam tudi, da je verjetno, bom rekel, farani vstavijo pa se če od nekaj pogovarjati s tabo. Kaj pa takrat, ko ima tudi duhovnik slab dan, ker do tega pride, ne? Ja, imam. Jaz so včasih tudi sicer. res smo duhovniki, samo ljudje. In tudi imamo vsak tudi svoj križ, vsak svojo tudi neko bolečino, da nazadnje vsak duhovnik tudi počen hrepeni ali pa potem, da bi bil spred kot vsak človek. Duhovniki nismo neki angeli, bilo oblečeni in ne, mi smo pa, ne, isto smo na poti kot čisto vsak človek. Tukaj se učimo tudi včasih malo pozabljati na sebe. Ne gre drugače, kot da pač malo pozabljaš na sebe. Ja, se mi velikokrat zgodi, da pač sem v kakšni gneči, ne, recimo par dni nazaj, kar tak naporen dan sem mi je začel, tudi zaljubil pisar in tako, in potem še klic, ja, župnik, pridite sem domov, moj mož pa je tako slab, ne. Ja, pustiš, pozabiš tudi takrat na sebe in potem je res tudi kakšna situacija, ki jo doživiš, ki jo vidiš, koliko v kakšni družin, ki te tudi prepira skoraj do tega, da bi se zlomil. Ker meni se tudi telje zasmilijo, ne, ti je težko možakar par 70-ih letih, ne, sicer, možakar pri 70-ih letih je še tako zelo aktivnih, agilnih, moja ti bo kmal čez 5 let 70, recimo, ne, pa vidim, kako trpi rak, ga je načel celoto njegovo telo, žena joka, ker se boji, da ga bo izgubila, zdravnik je rekel, da ni več pomoči, a ne, hčerka tam Boga ni vedela, kako pa kaj, ne, se včasih vržem tudi na tako situacijo, ki je meni tudi težko, ker res ne veš, kaj prekost. Ponovno sem zraven, molim, podelim zakramente, držim za roko, skušam neko upanje, ne moram tam pametvati. Tako da, ja, so situacije, ki pač pozabljaš na sebe. Gledaš, mislim, da je zelo podoben kot starš, ki ima tudi marsikdaj, tudi kakšen atje pa mami, ne, imata pri sebi kakšne stiske, težave, breme v službi, domov pridejo, pa so najprej potrebe za otroke, a ne, pa otrokam jezdati, pa un otrok ima to težavo v šol, pa, a ne, recimo, pa še ženo posluži, a ne, mislim, isto, zelo podoben, ja, pozabljati na se, ne, da se pravi, daš včasih mečkan sebe malo na stran, temu se reče darovanska ljubezen. To pomeni, da ti za nekoga umiraš. To pomeni, da imaš nekoga rajš kot sebe, kar je pravzaprav lepo in plemenito. Je pa prav, da tudi pri sebi vsak stvari rešuje, kakor se da sproti. Da se stvari ne nekako potlačijo. Tudi pri sebi se učim, da pač ja, nekaj ur na teden potrebujem tudi to, da sem samim seboj, da se slišam, pri čem sem. Isto pol nekako grem na kolo. Kolo mi je zelo dobra varianta. Sem imam kolo od Radio 1. Mi je zelo dobra varianta v teh krajih, kjer sem. Sem sam, športam. Mi je všeč ta veter in medtem, ko kolesarem, iste gibe ponavljam, da mi ni treba razmišljati in takrat mi pač iz srca in z glave vrejo vse tiste zadeve, ki sem jih pač v nekem trenutku potlačil. Tako da ja, mene malo ta šport rešuje, potem pa neko zaupanje, da mi Bog nekako ob kraj stoji, da me usmerja, da me vodi in molitev. Molitev me tudi drži zelo močno po konc, brez molitve bi bil res samo obrtnik, in dnevna sveta maša. Redno hodim tudi sveti spovedi, vsaj enkrat na mesec in tudi sam veliko spovedujem. Tako da, tako se soočam samim seboj. Vse to pač tudi presep nekako skrbim, da sem nekako v neki kondiciji, da lahko tudi dajem, da lahko sem tudi na voljo in da sem tudi vsem tem pol tudi srečen, ker najslabše, ker se človek začne nekako vrteti v nekem začaranem krogu svoje žalosti. Potem res ne moreš,
rabiš šel nekaj ustvarjati, delati, tudi skrbeti za svojo duhovno in telesno rast, da lahko pol tudi drugem omogočeš, da raste ob tebi. Jaz edino ne morem se predstavljati, da sem jaz na tvojem mestu, ja? In da se zgodi to, kar se je tebi, da te pokličejo na maziljenje, a v bistvu je bila sem za frkancija na drugem. Ja, to pa tela moje mame. To je bilo pa res, ja. To je bilo eno nedelo popovdne, predvsej lep jesenski dan je bil. In doma smo imeli krst, svoje nečakinjo Nežo sem krstil od Luka in Nine. Luka je moj brat, Nina je njegova žena. In ja, glih pred torto smo bili, ko dobim klic. Župnik, dejte hiter sem pridet, moja soseda klele umira. Teda gospa iz doma za starejše občane, ne? Jo, je nujno, bo krv, ne? Zdaj eno tako nepisano pravilo. Pravilo je, da zdaj, če kličejo, ženska umira, da je še cajt, ne? Ženska ima preventivo. Zdaj, pa, če pa te za moška kličejo, tako sam laufej, ti se pa reži zadnje. Ti se pa reži zadnje zdihlaj. Tako so mi govorili. Ženske tudi le živijo, ne? Ja. Po statistiki. Tako so me učili starejši duhovniki, ne? Ampak on je rekel, da pač je zelo slaba, da najbolj sem malo tako, ne, malo potipal, koliko je situacija resna. No, jaz, ja, prostite, moram jaz, sem se poslal domačih, kaj pridem, priletim, kakor se je dal, imel sem sabo vse, svet ole, svet obhajilo, pridem kaj v sobo, so bi pa trije. Ktera pa je tako slaba? Ja, veste, gospod župnik, malo ne mi je bilo dolg čas. Sem rekel, boljš tako, kot da mi kakšen umre. Ker tisti pa res je dan vzame. Jaz sem se malo takole karikiram, no, ampak takole, če je samo za mazil, sem se pa z njim imel podružil, pa pogovoril. Je pa dober što strato iz tega. To je odličen što. Res dober što sem vesel tudi za to izkušnjo. Veliko sem v domu za ustarele. Če kdo rab, no, zdihte mi informativen dan. Zakšno? Ja, tako je, to je. Jaz bi šel tudi takole takoj v dom. Kam str, pa če bom recimo, da ne bom več mogel za sebe skrbeti, grem v dom. In vem, da bom v domu lahko še kaj dobrega naredil. Ne nazadnje se bom družil z ljudmi, tako, vem, da bo tam, če bo še tako naprej kot je zdaj, tudi lepo poskrbljen, te zaposlen v domu, se res zelo lepo trudijo, tako da, ja, to. Smrtni posle pa rekel, da je hitro župnik, ni pride, ne ima ja, več dostajta. Ja, to pa, da so zdaj, še vse tisto, kar je bilo slabo, poštimamo. Recite, da sem dejc, bo hitrejš pršil. To so modrosti starejših duhovnikov. Ja, verjetno je nekaj na tem blu, ne, ali pa je. Ampak je, res je na tem. In tudi preskušal, in tudi v Bohinu, ko sem bil, ne, sem šel že odpravil se na pot in kliče Jan Župnika, tukaj le oče, ne, oče je zelo slab, dejte prideti. Takoj sem šel, sem obrnil, letu in glizeli sem ga bil, pred mano je umrl. Buf. Ja, ja, in sem bil že priča večkrat, ko je nekdo pred mano zaspal. In je nek poseben trenutek. Tak, ne vem, tako, tudi začutim nek mir pri osebi, ki se poslovi. Sploh, če se nekako poslovil domačih, sploh, če je bil spravljen z Bogom in seboj in z bližnjimi, se mi zdi, da ta korak tudi ni tako hudno. Se ljudje bojimo te minljivosti in nam je težko. Mislim, včasih je živim težje, če nekdo umre, kot pa tistemu, ki dejansko se posvojil tega sveta. In pač tam je milo, sem zelo hvaležen, da me pokliče zraven. Mi zelo veliko pomeni. Takrat večkrat rečem, lej, še dobro sem duhovnik, da sem smel biti tukaj zraven, ker vem, da to ljudem zelo pomeni. Ker takrat pri minljivosti, pri smrti, pa res pride vera v spredje. Res pride vera, ki govori, da naš pokojnik pa nekje živi. In to je ravno ta praznik velike noči, ki je danes. Ja, točno, to je zmaga nad smrtjo. Ja.
Sam, da se še malo vrnem na to. A imate župniki zmeri sabo to maziljenje? To? Ne, čist zmeri. Zdaj nimam sabo. Upam. Zdaj nimam. Drugače imam vedno v avtu tudi to, eno, to posodico. Vedno je pa to nekako na dosegu roke. Zdaj trenutno, ko sem pa sam preletel sem, pa ker je nazaj, pa nimam. Pa ker vem, ker tudi nisem toliko delač nekako od doma. Ne, drugače to ne, te zakramenti, ki jih prejemamo, so za življenje. Če nekoga maziliš, to ne pomeni, da bo zdaj umrl. Večkrat moram ljudem razlagati, da če pridem hiš nekoga podeliti zakramente, to ne pomeni, da bo zdaj umrl. To sploh ni res. To je za življenje in mnogi so zelo zdravili tudi po tem bolniškem maziljanju in po svete v Hristi in je to dalo tudi moč in to ni za smrt. Je pa, da človeka lahko tudi pripravi, da bolj mirno se posvi. Tudi to sem že doživel, da kakšni niso mogli umreti. Pa jih je nekaj držal, da bi umrl. So me klicali v bolnico Jesenice, župnik, nekak se ne more naša mama posvojiti. Nekaj jo tišči. Se matra in hropi, ampak srce pa kar, občutek imamo, da se ne more posvojiti, so rekli. In lahko vi prijete, in sem prišel in nekaj ur po tistem mojem odhodu mirno zaspiti. Ne? Tako da to je nekaj zanimivega na tem. No? Jaz poznam primer iz moje družine, ki smo že mislili, da bo oseba zapustila ta svet in smo se poklicali v župnika, je mazilo in je bil obratno. Ja, vži. Ja. Kako se to v domu za starejši zgodi? Ja. Ja, takole, pa pazi, ženska stara 103. Ja. Ne, to... pa imate dobre korenine v žlaht. Ja. Ne. Še dolgo ima tle. Jaz sem bil zraven gospe Ktorove Angele, po domač, iz Bohinja, najstarejša Bohinjka, 105 let stara, in sem bil poleg nje, ko je zaspala. Ja, so bila zelo dobra prijatelja, strašen so se lušen imela skupaj. Tako, zašto se je bila navkljub temu, da je, včasih sem jo hecel, joj, Angela, ne vas je Bog pozabil, zato so še kle. A je to tako, ki si v tistem vlogu rekel, da je bila na zadnji večeri stregla? Ja, to je ta. Strašen je bila lušna gospa, rada mi imela in tudi je bila tukaj simpatična, ker sem se kolik je pohecel. Jaz sem res starejše ljudi zelo rad. In takrat ona pred mano zaspi. Jaz sem jo potem še preoblekel, v njeno najlepšo obleko, dal ruto na glavo, roke skupaj, pa rožen venc okoli rok. Tako je bila lepa. Tako, da vem, nekaj posebenega je na to. No. Tako da, zdaj se težko rečem, sicer, da bi glih rekel, da se smrti ne bojim, ampak spremem in vem, da bo ta trenutek prišel in nočem pa bežati pri temu. Ja. Tako da, zato tako no, nekak je normalno noz od tega. Greva še mičken naprej. A bi bil kdaj, kaj je več kot župnik, recimo, da gremo na naslednjo stopno? Dobro, to najprej ni od mene odvisen. Drugač pa se mi zdi, da je biti župnik nekaj najlepšega. Zakaj? Ker sem z ljudmi. In sem nekak povezan z neko realnostjo sveta, ki se okrog mene dogaja. Kot župnik na župni v nekem kraju, ki živim z ljudmi, tako z otroki, kot z starejšimi, zaposlenimi in takimi drugačimi, ki se srečujem z njihovimi stiskami. In mi ti ljudje pravzaprav ogromno dajo sebe, ne, pa se pogovarjam z zakonci, pa se srečujem z njihovimi stiskami in njihovimi blagoslovi. Se pogovarjam z otroki, pa mi prinesejo take drugačne stvari, nove ideje, se ne nazadnje socialno mrežo, so mi otroci predstavili, sej, oni so tukaj, da je, moj stri tega. Tako da, bojim se, da mi bi bilo preveč dolg čas v kakšnem zavodu ali pa kakšnem, ne vem, tak, škofijskem sedežu. Pa da bi prišel do kardinala? Ne vem, kaj bi pol. Ne vem, ne vidim se nikoli tem. Tudi, kaj sem se odločil z duhovniški poklic, sem se vedno videl samo kot duhovnik v enem kraju. In to je moja idealna starost. Mislim, na stara leta, kam stara, ne, če Bog da, pa da bom še zdrav na stara, bi si želel imeti eno župnijo nekje v eni vasi, ne, če zdaj bi malo z mamami molil, pa to, zvečer bi pa z možakarji, ki je spil, pa kartov bi z njimi in to je moja idealna
stara leta, kakšno knjigo bi imel še kaj pisal. Ne vem, pa bi tako bi malo užival, malo bi se sprehajal tam po vas, malo bi se z ljudmi pogovarjal, eno mašo bi imel na dan, pač tako, v vizi, a ne. Tako se jaz predstavljam. A si imel kakšnega ministranta, ali pa morda je to tvoj primer, da je bil res vsak dan prmaš? Ja, ja, imam. Ja? Imam, ja, ja, imam. Tukaj le, v Grosuplju imam enega Martina, je nekaj mojih let, en let mlajši od mene, je samski, z družino redno prihaja in njegov poslanstvo je ministrirani Mižnar. On je vsak dan. Pa je pa kar nekaj takih fantov, ki mehe med seboj tekmujejo, ki tudi pred šolo pridejo zjutri, ali pa zvečer, ki redno prihajajo. In pa še družba, in pa še dajim tudi odgovornosti in se jim pol to nekako se čutijo, da pač imajo svoje mesto, svoje poslanstvo, vlogo ne nazadnje. In ja, so redni, ja. Okay. Jaz sem bil tudi včas eden takšnih. Ja? Ja, sem en obdobje vsak dan hodil v Hmaš, v Šmartno priti s kolesom od doma do cerkve, to je ne 4 km, pol pa prmaš, pomaš pa fuzbel na igrišče pred šolo, pa v šolo. In to kar ne 4 leta. A so tudi te stare mame takrat, kad bi mi stan dajale kakšen dan? Starata. Starata je bil na to zelo ponosen, da bi prav pogosto dejal ne, je pa zmer tako pohvalil. Ne, da so bile prav gospe, ki so bile v cerkvi, prmaši, a res? Ti pomaši kaj dale. Ne, to ne. Evo, to sem pa jaz držal. A res? Zdaj, Jurija. Tolarjev. Jurija Tolarjev sem takrat dobil. Jaz sem tudi eden teh, ki sem šel pač ministrirati in prvo leto, ki sem bil od 2. do 3. razreda, sem bil 365 dni prmaši. A res? Zaradi tega, ker je bila tam pri nas tabla, ja. In si se kljuko, ja, si prišel. No, to imam tudi jaz. Jaz sem hotel imeti vse in sem skus tako ja, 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 ja. In jaz sem dobil čokolade, 500 ja, ja, ja. Tolarjev, 1000 tolarjev od takratnega župnika in je par knjig. Ja, ja, ja. No, to mi imamo tudi nagrade dajem, običajno dan kar... VUP paket, VUP je top, ja. To imajo ful rad in to je za njih tudi ena zelo lepa nagrada. Se pravi, karte za VUP kupujem, gotovino, recimo po 5 evro dobijo po grebih, krstih in porokah. Pri porokah tudi kar malo tako ležini in včasih rečo, razmo za mi stojnite, potem pa tako fajn zdi. Ne? Tudi bolj tak malo več pridejo, 7, 8, ja. 9 razred fantje. Ne? Uh-huh. In zelo dobro zdaj, kakšni so tudi že malo več kot jaz, ja, ja. Da je tako kar na moja vojska tam okoli mene. To vedno trikrat na letih okrog pelam in to kar z dvema avtobusoma, ker pač imam tri župnije, pa še otroški pevski zborček dan zraven. In pač gremo na izlet, ki je po Sloveniji. Potem za veliko noč, danes recimo so tudi dobili 4 perhe, se pravi pomaranča, kinder jajček, to je topa, ne? Ja. Potem navaden pirh, pa še eno tako čestitko, to, drugače pa ja, da bi jaz, takrat, meni starata bil takole, no, v mojem času, so nas pa duhovniki, recimo mene so vozili za 5 dni, smo šli ministrante, kompletno, v Bohin, z Kevukanc, nevno, kočo, ja. Ti si jo pa pravzbor tudi ten moj eden in edin nekak dopust, ki sem hodil kot otrok, no. Je bilo pa tudi za nas to zelo lepo. Čas smo mehen, da našim ledini kar malo težko kaj daš, ker se mi zdi, da kar vse že imajo. Ja. A ne, zelo težko je, da našo mladino v čem nagraditi, ker se mi zdi, da jim je že vse tokenih stvari, kar imajo več v času, več kaj jaz. Ja. In sem kar v zadregi, kaj jim da vidim, tudi kaj Miklavški prinese, ne, ja. In sem kar žalil, sem kaj še reče, oh, to je pa brez veze. Ne. V mojem času, ne vem, jaz sem bil zelo srečen, recimo, če nas je duhovni kampelu. Ja. Domač itak, moji starši niso mogli nekam marjeti in tako kmetija, del, a ne, kako bomo kam šli. Pa jedna se pa župnikam vzel sabo in to so cel prazen, ki bo to za nas. Res nagrada, tako, ja. Kot se zagrija. Ne. Nas je pel v Gardaland. No, ja, jaz sem tudi Bohinjce redno vozil v Gardaland, Grosupeljčane pa še ne, no, zaenkrat. Bohinjci so pa, mladina iz Bohinja so pa uživali, če sem jih pel v Gardaland, ja. Zanimljiv. So še ne trikrat. Lej, lahko ti dam eno idejo.
ki vidim, da tega pa še ni. Nikoli pol za nami vsaj ni bilo, ne da bi jaz vedel. Kaj? Pri nas sem bil jaz v edinem ministranskem zboru v Sloveniji. Ministranski zbor, pevski? Pevski zbor. A res? Ja. Edini. Ne, tega pa res še nimamo. Evo, lahko. E, to je bilo pa res zanimivo. Ja. Mi smo... Kjera župnija to? Cerknica. A v Cerknici? Dove je v župnik? No, to se pa lih lepo navežem. To je bil tale Vidic. Tako. To, kar je, ko si ti prišel na Radio 1 predstaviti svojo knjigo. Ja, ker je Denis rekel v župniku Vidico. Denis je noter, jaz sem tisto gledal in ki je Denis prebral svoj opis, ki ga je dal v knjigo, ne? Ki je on omenil, da vidi podobnost ja. z Jožetom Vidicom, so šle men kot sine po konc. Ja. Ker, ja. To je bil pa res en svetniški gospod. Jaz ga, nažalost, nisem poznal, ja. ampak sem, Denis mi je o njemu tako lepo ja. govoril, evo, zdaj, vi, ti, ali tako, ja. in evo, ja, ministranski pevski zbor. No, to je pri nas on organiziral in je par let to kar šlo, ene 5-6 let sigurno. A, re? Ja. In kdaj ste pil? Ali so bile samo tako kakšne maše, hodili smo tudi okrog, po drugih župnijah, vem, da smo šli recimo v Koper prav. Ja, pa tekmovanja, pač pa on tudi dober pil. Naš. Ja, župnik. Ja, ni bilo šlo. Ja, mislim, nekdo vas je mogel voditi v pitu. Ampak nas ni on vodil, smo dobili prav zboru vodkinjo, ki nas je imela, oziroma dve sta bili, no, in vmes moratel res klapa in lej. To je, ja, to želim. To je tista povezanost je bila. Ja, fantovska klapa. Ja. To klele grosuplem mi je karatelj, tudi na Lipoglavu so in na Polici. Mm. Spolj grosupljeno zelo za pred veliko nočjo, ko smo tako lepo sodelovali, vsak dan enih 35 fantov, ki ministrira. Pa kar strok moram biti, da jih to nekako mirim, ker so ta pravi specialci. da kako smer je to. Če malo iz kakšnega spustiš z oči, to je že nekaj drugega, ja, ne? Ja. To ti že ples za to porg. Ja. Ja. Tako da moram zelo paziti, no? Ampak je zelo... Ne, meni je to nekako... Ne, jaz sem najše brate, pa bo zdaj še ne čake. Jaz pa nekako imam to, da s temi otroki imamo očutno z njimi delati. Ne? Yeah. Tudi, če bi bil jaz oče, bi imel veliko otrok, ne? Jaz bi se skoskaj z njimi zavrkal. Prišla sem zdaj torej na knjigo, nedolg nazaj si prišel ven, da je knjiga tukaj. Yeah. Kako to, odkje je ideja? To so prišli iz družine, založba družina. Ja. Oni so nekako dajmo napisati eno knjigo, pa en skupek vsega tega, kar sem do zdaj recimo tudi preko vlogov, medijev, tako, kaj svetu sporočil, to mehen poglobil, pa mehen še te teme odprl. In so rekel, ok, v redu, Lojze Grčman, on je pravzaprav pisatelj in avtor knjige, on je mene sprašval, jaz sem odgovarjal in približno 13-14 ur pogovorov je nastala ta lepa knjiga, ki je, mislim, da nas je čisto vse presenetila. Jaz nisem vedel, da bo to tako lepo sprejeta. Ja, tle sem imel še napisano, kako so ljudje sprejeli, ki je čist brez veze, da vprašam, ki je več kot očitno, ne? Zelo se je sprejeli, ja. Ta hip, a ne, je pač, je, to skozi na vtiskajo, no. Mislim, da... 14 tisoč knjig je bilo prodanih do 7. marca. 14 tisoč knjig je bilo prodanih. Od tega, se pravim, meni je zelo lepo, ne, 26 tisoč evrov je šlo konkretno v roke ljudi v stiski. 26 tisoč, pravi, od vsake prodane knjige 2 evra. Tako da imam tudi en tak lep občutek, da se tukaj tudi pač kakšen dober del naredi. In to konkretne družine, se pravi, vsaka družina po 4000 evrov, pa je to za kakšen lajšnje terapije. Tako, konkretno, ne, se vse lepo črno nabile. Tako da ja, pol malo smo imeli te turneje po Sloveniji, kjer sem pač malo se srečil z ljudmi. Ta srečanja so taka simpatična, to so srečanja pravzaprav z ljudmi, ki smo se srečevali preko spletnih svetih maš, ali pa ki so kaj, pa ki me gleda na Gol TV, ki imam vsak dan zjutraj pa zvečer molitve. Tako da, zato tudi sem šhodil in še bom pol mehan zelo po veliki noči, pa pol junija, na te predstavitve knjig. Tako da ja, je pa to čisto spontano, no, strani družine so prišli. Jaz se pravzaprav nima za nekega publicista ali pa
pisatelja. Zelo rad imam slovenski jezik, ampak nisem pa tako poglobljen v tem. Včas imam celo težave, mičkan s kakšno tako pravo slovenšo, pa ne da bi tujke uporabljal, ampak mehen sklanjatve mi grejo bolj počas, pa tako, ampak tako, no, pisatelj, recimo Lojze je vrhunski slavist, tukaj le, on slovenšo obrada. Mi gre pa, mi je pa blizu beseda, zelo rad pa odgovarjam na vprašanja, pa se pogovarjam, ne, ja, tako, to mi pa. Tudi je domače. Ja, to pa rad delam. Ker se tiče tudi vloganja, ne, to je bila tudi ena zanimiva pustolovščina, župnik vloga. Ja, kak malo niso bili vajni ljudje, da se bi nek župnik postavil pred kamero, pa da bi mogoče tako malo tak po domačkej povedal, pa kaj še sva razložil na govoru. Je bilo zaradi tega kar en lep odziv in je to ena taka lepa zgodba. Vse, kar delam, delam zaradi tega, da bi ljudem približil vero, da bi ljudem prikazal, da duhovniki smo jih tako del družbe in da smo pač čist normalni ljudje, ki se trudimo za dobro, pa pustimo afere ali pa kakšne osebne zamere do kakšne duhovnika ob kraj, ampak nasplošno gledano, ne, se mi zdi, da se duhovniki nekako trudimo, da bi svetu prinesel še nekaj več, kot sem to, kar čovk lahko poje pa popije. Vse to nekako skušam preko vlogov ali pa preko intervjujev, preko knjige, nekako ljudem prinesti, da se ne bi tako bal drug drugega. In da biti veren, da je lepo. Da biti veren je nekako tudi del čist človečnosti. Da je to, da tako smo ustvarjeni. In da bi mogoče tudi življenje spremljali kot dar in kot čudeš nazadnje, ne. Tako da to, no, to je nekak smisel tega mojega ustvarjanja, ki ni profesionalno, je nekak pač ob prostem času, nekak ob strani vsega župnikovanja, ki ga upravljam. A imaš morda tudi kakšnega že malo obsedenega oboževalca? Ne, da bi vedel, so pa kakšne gospe, plus 60, čas rečem, da je to moj fan club plus 60, ki me redno kličejo, ki so strašno pozorne, ne, tako, da vidim, da me imajo zelo rad, ki še taki preprosti, kmečki, ljudje, ali pa tako, ne vem, ljudje, ki o čem ne govorim, da mi jo pa prav tako, kakšen, pa nimam, no. Moji sledilci so zelo prijazni. Jaz sem zelo prijetne sledilce, napram, recimo, ne vem, sem se pogovarjal s kakšnimi drugimi influencerji ali pa youtuberi ali pa tako, imajo res včasih kar zelo naporni, včasih res berejo v sebi take čudne zadeve, da je še meni kar težko za njih. Jaz tega nimam, no. Jaz sem zelo, zelo prijetne sedivce, ker se imamo res korat, redko, da imam kakšnega tako težaka, ki bi mi nekaj tako prav slabo hoto ali pa ne vem, ki bi se prostaško zgrinil nad mano. Tega pravzaprav skoraj da ni. Tudi če je kakšen malo tako, da me recimo fajn upluva, pa tako, pa mu rečem, da ne pa mol za mene. Fajn rejeno. Ja, znaš z besedami, ne, in a bi rad še kaj dosegel zdaj kot župnik, da imaš prav določene plane? Veš, prej sva se že pogovarjala, da si rekel, da rad bi bil ta star fajmošter ob zvečer malo pit. To je nestane. Ja, da imaš res zdaj še plan, kaj narediti, da bi nekaj dosegel. To, kar je peljati naprej. Želim v tem nekako ustrajati, to, kar je peljati naprej. Pa, pa da bi imel vedno nekak pogum prisluhant svetmu duhu, občutku, pa za kakšne nove, da bi vedno odprt za kakšne nove stvari, ki bi me o čem nagovorile. A ne, tako, kar do zdaj pravzaprav sem bil pravzaprav odprt tem navdihom, ne? Od vloganja do, ne vem, da sem potem šel takole gostovat kam, do knjige. Zdaj ne vem, kaj me bo še kaj, ne? Želim pa to, kar je pelet. Prvo moje poslanstvo je župnik, želim tudi župnijo nekak čim bolj povezati. Cilj je, da bi ljudje rad hodili hmaž, da bi čim več bilo in da bi nekak začutili, da je lepo biti domači cerkvi. To, no, to potem hrepenim.
Glede na to, da smo zdaj v tem velikonočnem času, ne, kaj tebi kot župniku to pomeni? Če ne bi bilo velike noči, potem mislim, bi bilo brez zvezen za duhovni. Velika noč je pravzaprav res skrivnost naše vere. Je vrhunec in pravi smisel srčika našega verovanja. Se pravi, to, da Bog premaga smrt in da gremo proti večnemu življenju, to je tisto, po čemer čovjek pravzaprav jaz kot duhovnik dobim odgovor na vse to, kar počnem. Če ne bi bilo velike noči, jaz pojma ne pev, kaj bi in kako bi na pogrebih to lažil. Če ne bi bilo velike noči, ne vem, kako bi upanje prinašal nekomu, ki umira. Če ne bi bilo velike noči, ne vem, kako bi govoril o veselju dveh, ki se v cerkvi poročita. Če ne bi bilo velike noči, kar sta pravzaprav ne poznali. Če ne bi bilo velike noči, jaz bi bil nek obrtnik, nekdo, ki pač izvaja nek servis. Ker pa je velika noč, je pa pravzaprav, kako Kristus zmaga, podrl je steno med nami in Bogom in podrl je steno, da lahko preko smrti človek zaživi novo, večno življenje. To prenaša pravzaprav vernemu človeku upanje in smisel, da lahko na poti življenja v veri živiš in hodeš, tako da nas Bog uči. To je praznik zmage, praznik, da luč premaga temo, in je to praznik tudi enega močnega upanja za vse, ki se srečujejo tudi z neko stisko, težavo, ki se srečujejo in mogoče v življenju celo obupujejo. Velika noč mora prinesti to upanje. To je to. Vera je veliko več kot samo, da pač sem veren in to je to. Vera je odnos in to je tudi z veliko nočjo prišlo. To je ta odnos, da Kristus ni tehnika, da Kristus ni energija, da Kristus ni zgolj neka ideja, ampak konkretna oseba, ki je smrt za nas premagal, zato da bi mi lahko živeli. Se tudi ob nedeljskih mašah pridige tako? Zmisliš sprot? Ja, zelo. Ne, se pripravim. Določene zadeve imam pa zelo premlete pri sebi. Zato, ker ne vem, kako ne temu razložim, ampak ker se srečujem z ljudmi, takšnimi drugačnimi, zdaj se srečujem z ljudmi, ki pojma nime v veri. Ker imamo gotovo tudi glede vere, ki vprašajo. In seveda se zgodi, da kdaj ne znam tako odgovora. Ampak me izzovejo, da jaz potem v tistem vprašanju spremišljujem. In skušam si najprej se podgovoriti. In ker se se podgovorim, potem znam tudi drugem odgovoriti. In kar nekaj takih stvari imam pre sebi nekako razčiščenih, predelanih, da imam odgovor. A ne, tudi pre sebi, ker sem se odločil za duhovniški poklic, sem mogel pre sebi se poiskati temelj odgovor, zakaj si želim tako živeti, kot živim. Da ni to samo, a ne, sem odločil za duhovnika in vse sprejmem v paketu. Ampak zakaj sprejmem? Zakaj, ne, tako, tudi veliko tudi ljudem rečem, vpraša se, zakaj hoteh imaš. Ne zaradi mene, presep najte odgovor, zakaj greš imaš ta vzgib. Ne hoditi, ker tam župnik teži, ne hoditi, ker mama teži, ne hoditi, ker nekdo to sili. Ti presep najde odgovor in hrepenenje, da greš k maši. Tako da veliko stvari imam presep res malo razčiščenih, predelanih, sebi da sem si sebi odgovoril. In zato pa tudi tako lahko nekako postrežem z odgovorom. Da gre lahko, ja. Ja. Martin, v bistvu so prišla še do zadnjega vprašanja, ki je pa spet do vsakega gosta isto. Kako pa izgleda tvoj popoln dan? To je pa... Moj popoln dan bi izgledal tako, da imam čim manj telefonov, da sem nekje zunaj. Moj popoln... Zdaj, več oblike tako, da je popoln dan. Se pravi, recimo zelo, ki je pomlad in ki se poletje približuje, ali da sem cel dan na kolesu, da grem eno dolgo pot, kjer se v mestu stavim, kjer pojem in grem naprej, pridem do nekega vrha in uživam v razgledu, ali da grem za cel dan na motor, ali pa da se kam zapeljem na izlet. Zelo rad grem na Primorsko, Sveta Gora, gor imam tudi Patre, Sveta Gora na Gorico. Če kaj tazga, pa je moj, recimo, popoln dan. Te popolni dnevi so zelo redki.
Ampak takrat, ko so pa res kot tista bolj prboljša, ki se ga človek prvošči v letu. Veš pa to, da je kakšen telefon manj, pa da ni tako stresno. Ker gač kar skos nekak, živim nek tempo, to no, da je nek mirno, tako. Pa da mogoče res. Tudi drugač, kaj sem zdaj bom že precej dolg, ampak popoln dan je tudi, če sem lepo v miru doma, pa malo na vrtu. Mm-hmm. Ne, da imam okolj bajte, ki jih poštimam, a ne, vrt imam, sedil sem že, zdaj bo treba rožo na okn dat, malo moram te lončice uštimati, kusim okolj hiše, pometam, rejam, to je meni tudi tako zelo užitek. Skos je delo. Ja, se to ni, je hobi. Ja. Ne, je hobi in popoln dan ti tudi takrat, kadar grem kaj domov, pa da doma se preoblečem v štalne obleke in da kaj doma dobrega kulisem. Pa ki kliče, da treba priti maziliti, pa ni treba, ne? Tako. Zdaj se zdaj zelo zahtevam, da imam toliko enih različnih popolnih dnevov, ali pa se tudi tako hudarično. To. To morda sam pomeni, da jih je več. Več jih je in skušam nekak tisto obrat, kar nekak najlažji, pa ne bolj. Pa tudi kar skušam se lepo imeti v vsakem trenutku. Vsake trenutku, a ne, začetku vdaje, se lepo rekel, vsaka stvar je z nekaj v življenju dobra. Mm-hmm. In res je to. In, se poveže. Vsako stvar skušam narediti s čim več ljubezni. Ker pa bo tudi veselje več. Odlična beseda za konc, Martin. Širše naprej to tvojo ljubezen in v tvojem primeru tudi vero, seveda, ker tudi ostale zagrabimo vse te stvari, ki jih ti daješ in to je to. Svet je lepši. Hvala za povabilo in hvala za vse, kar delaš, stvarjaš. Res sem vesel, da sem se tako lepo pogovarjala. Sem počaščen. Kava s Červekom. De Longhi, perfetto, od zrna do skodelice.